počne poseben trenutek, to je pa zdaj ženski del naše vdaje. Ne? Prvo ono, za bebe del naše vdaje. In jaz bom rekel samo tole, ne? Drage punce, če ste se slučajen kaj sprašvale, po mestu zdaj okol hod, čale sale! Čale sale, upam, da si na zvezi, da se vidima in slišima. Lep pozdrav! Kaj je zdaj legenda? Lep pozdrav. Kaj dogaja, čale? Kaj dogaja? Kje si? Kaj delaš? Evo noč, evo me doma v studiju. Pazim se, karantena, tako ne, ustvarjam malo. Probam izkoristiti ta cajt čim bolj kvalitetno za ustvarjanje novih komadov. Zdaj sem pred kratkim tudi zdaj videl spot tri dni nazaj, tako da evo, probamo biti pridni delom. Daj mi povej, lej, ti si znam potem, da si to svojo brado rihtaš, haircut rihtaš, ne? Zdaj si pa doma. Kak to, zdaj ti to, zdaj si nesrečen postal, razumeš, da si ne moreš las rihtat, brade, ono, da nisi v nulo urejen, ali skrbiš za sebe še vedno, no? Skrbim, valjda, skrbim za sebe še vedno, kolikor vidiš, brada je sicer malo daljša, to razpodi bo tukaj, da bo malo še dobro. Tu nemaj sem videl, ja. Drugač pa ja, imam to srečo, da ne živim sam, tako da mi je ena posebna ženska prišla v bistvu, skočila na pomoč v tej situaciji, tako da me je malo pomagala. Postriž, pobrit, tako da mislim, da prizora zgleda še kar okej. Lej, lep si, lej, bazi, ti moram nekaj reči iskreno, ne? V Sloveniji praktično ni lepšega moškega kot sem jaz, ne? Ampak ko priješ pa ti vrak, ti mladi vrak, ne, na televizijo gore, razumeš, pa mene nobena baba ne gleda več, ne, tako da pejd se ti mal solid, čale sale, ne, ti si lepši ko jaz, je bentiš, ne. Ne se keri se, lej, se vsak ma smeri. Ja, zdaj se pa ne se keri, jaz nisem navajen tega, da to lepši od mene. Nisem vedel, da lahko imam tudi v tej odaj očala, tako ne, da bomo ne isti. Lahko imaš, imam jaz, lahko imaš ti tudi, ne. Evo, očala, režija, lahko vi mene ničke bolj na glas date njega, da ga še bolj ščel, evo, zdaj smo pa cool, ne. Eto. Čale, dej mi povej, karantena te vpliva dejansko na tebe, ne vem, da si bolj živčen, ker ne moreš, ne vem, hoditi ven, nimaš nastopov, nimaš koncertov, ali ti pa še malo relaxa, pa da lahko umirje ustvarjaš musko naprej, pa mogoče, ne vem, se kakih novih idej spolneš. Pa tako ti bom rekel, prvih 10 dni oziroma prvih 14 dni mi je zelo pasal. Se pravi, da sem se lahko spočil od napornega tempa, da nisem imel vsak dan neke gužve, nastopov, akcije, tako da moram reči, da sem ful stol, se spočil, regeneriral, dobil nove ideje, v miru smo lahko tudi z ekipo zmontiral spot, pa vse zrihtal, da je tako, kakor je treba. Pa sem se pa vrnil nazaj v tempo, tako da vsak dan moram reči, da praktično delam skoraj iste stvari, kolikor prej, razen to, da me zdaj ni na terenu, delam pač doma, ustvarjam komade, pišem, drugač pa moram reči, da sem kar športno aktiven, vsak dan se vzamem kakšno urco, ali za tek v naravi, ali za kakšen streho, da enostavno ne moram biti 24 ur zaprt tukaj noter, drugač pa kolega ima 300-400 metrov od mojega doma, garažo, ker ima par fitness napravo in mi je rekel, da lahko kada pol pridem, potreniram, tako da grem sam tja, otreniram in moram reči, da se pol dobar počutam. Čale, ob koncu bova midva naredila sledečo stvar in sicer jaz bom pozval tvoje oboževalce, predvsem tvoje mlade oboževalce, da bodo posneli en delček tvojega novega komada Paris in ga bodo poslali tebi na Instagram ali na Facebook, kakorkoli boš ti to zorganiziral in bomo potem mi tri najboljše po tvojem izboru zavrteli v naši vdaji. Zmenjen, prav. Pa, kaj bova rekla, ne se v bistvu posnamejo, kaj pojejo ali pa plešajo na mojih omak, no, v Paris. Tako, tako. In to je to, pa ne pošljajo, komu te posnetke, tebi, ne? Tebi, da boš imel ti dela, malo več. Ok, čale, moj dragi, želim ti, da ostaneš zdrav še naprej, želim ti, da ostaneš legenda in faca, veš, da te podpiram, že odkar si bil zelenc, odkar si prve spote delal, sem takrat, vem, te ujel, eni drugi vdaji sem te gostil, sem rekel, z tega fanta nekaj še bo. Sam, če bi jaz vedel, da boš ti rato lepši od mene, bi te jaz takrat potolko dojel in da smo ne bi pustil, da kaj sebe nadiš, ti preklet vrak, preklet čemni vrak. Kaj li ti rečem? Hvala ti na komplimentu. Čale, drži se, uživaj, mi pa premjerno zdaj v naši vdaji zavrtimo tvoj najnovejši videospot z naslovom Paris.